Dober dan in pozdravljeni pri novem AEQ liveu oziroma odgovorih na vaše vprašanja, kjer bom poskušal na razumljiv način razložiti, kako AEQ obravnava oziroma vidi določeno telesno ali vedenjsko stanje, da vam bo to v pomoč pri razumevanju oziroma odločitvi, ali si lahko z AEQ metodo pomagate pri vplivu na to stanje, njegovem urejanju ali pa odpravi. Seveda so odgovori prilagojeni takem formatu oziroma poslušalcu ali gledalcu, ki o metodi ne ve veliko. Tako da bom kar začel s prvim vprašanjem. Kako AEQ metoda gleda oziroma obravnava pogosto ponavljajoče se povišane temperature telesa? Gre za povišanje nekje pol stopinje, naprimer iz normalne 36,6 na 37,2. Stanje se mi dogaja približno 2-krat na mesec in traja nekaj dni. Pride in gre vedno znova. Stanje ni vezano na menstrualni ciklus ali karkoli od zunaj, oziroma vsaj ne, da bi vedela ali do sedaj ujela povezavo. Osnovna stvar je, da vedno je povezava, vedno je vzorec, vedno se nekaj zgodi zaradi tega, ker se je zgodilo predtem nekaj drugega, kar pomeni, da vzorec oziroma vzročno posledična povezava definitivno obstaja, samo jo pogosto ne vidimo zaradi tega, ker zaradi lastne senzorne in motorne amnezije ali pa utajenosti ne moramo točno določiti, kaj se dogaja v nas ali okoli nas, da bi lahko določili, zakaj imamo tako reakcijo. Osnova pristopa, ki ga AEQ uporablja, je, da oseba, ki se uči AEQ, skozi vaje postopoma razvije bolj jasno zavedanje same sebe in da na to lahko bolj točno razume, čuti in ve, kdaj in zakaj se ji zgodi določena reakcija, na tem primeru na telesni ravni, in na ta način skozi AEQ vaje zmanjšuje senzorno amnezijo in senzorno odtujenost, ki ji pa seveda potem omogoča, da bolj jasno začuti, kako določene stvari, določene odnosi, določene povezave iz okolja vplivajo na njeno notranjost, na dogajanje v njenem telesu, in potem v takem primeru lahko seveda tudi potem opazi določen vzorec, zakaj glih 2-krat na mesec, zakaj glih ob določenem delu meseca, ter potem, ko bolj jasno določi možne razloge za tako stanje, bo tudi lažje določila, kaj točno, zakaj njeno telo odreagira na takšen način. Generalno je pa povišana temperatura posledica sprememb v delovanju avtonomnega živčnega sistema, oziroma v tem primeru seveda variira glede na to, kakšno ima oseba količino potencialne energije v telesu, in če je količina potencialne energije v telesu previsoka, glede na to, kakšno energijo v bistvu potrebuje, seveda ima previsoko moč, previsoko napetost v telesu, pride do tega, da ona v takem primeru lahko doseže, da pride do potrebe, da mora to višek te energije sprostiti na drugačen način, ne skozi to, da vpliva na okolje ter spreminja s tem odnos z okoljem, ampak ga spremeni to energijo v kinetično, v obliki toplote, v obliki toplotnih, lahko rečemo v tem primeru izgub, kar pomeni, da se pregreva zato, da se lahko umiri. In tako stanje, taka napetost se lahko ciklično ponavlja. Lahko so te vzorci vezani na druge ljudi, ki imajo recimo podobno ciklično spremembo svojega vedenja, svojega počutja. To je običajno na podzavestnih ravneh
in se nobeden od vpletenih niti ne zaveda, da ima določene vzorce, ampak recimo se lahko vi v določenem okolju začnete čutiti, da se dviguje napetost, da se pripravljajo določene stvari, da prihaja do dviga pritiska, pričakovanja. Zdaj, pogosto niti ne vemo, ali pa si ne mislimo, da je lahko tak vzrok, in zdaj taka recimo dvig zunanjega pritiska v okolju, v katerem ste, potem sproži vaš dvig notranjega pritiska z namenom, da se postavite po robu tem spremembam, da prenesete razliko, da lahko delujete in da lahko vplivate na to, da se v okolju višek napetosti, povišana napetost zmanjša, ker osnovna stvar je, da za telo nikakor ni dobro, da deluje dlje časa v okolju visokega pritiska, visoke napetosti, zaradi tega, ker v takem okolju ne more priti do sprostitve mišične napetosti, in če do sproščanja mišične napetosti ne pride dlje časa, seveda potem to negativno vpliva na vse življenjske sisteme, od dihanja do utripa, do presnove, do prebave, do krvnega tlaka in podobno. In taka povišana napetost, če traja dlje časa, zahteva dejansko podobno kot pri avtu, če recimo vam dlje časa stoji, imate prižganga na parkirišču in motor deluje v prostem teku, avto se ne premika, se mora vsake toliko časa vklopiti prisilno hlajenje ventilatorja, ki ga imate znotraj motorja, zaradi tega, da se shladi, da se zniža temperatura motorja, da ne pride do pregrevanja. In na podoben način je taka dvig telesne temperature, ker že pol stopinje, čeprav se mogoče sliši malo, je za izjemno natančen sistem homeostaze, telesne homeostaze, to je relativno velika sprememba in pomeni, da pride do bistveno više porabe energije, kljub temu, da na videz ne deluje pol stopinje, ne vem kaj. In v takem primeru vedno je v ozadju potreba, da se energija, ki bi morala biti uporabljena za urejevanje odnosa z okoljem ali pa okolja samega, da odpravljamo tisto, kar nas moti, ovira, ogroža ali omejuje, to energijo v bistvu spremenimo v takšno, lahko rečemo, nekoristno obliko, ter s tem v bistvu umirimo povišano notranjo napetost in s tem si omogočimo, da v takem okolju ostanemo še naprej in da nas ne moti tisto, kar nas v bistvu v resnici telesno moti, ovira, ogroža ali omejuje, kar pa je seveda ena od oblik senzorno-motorne iluzije, ki nam onemogoča, da ugotovimo, kaj ni v redu in da potem to tudi primerno odpravimo. Drugo vprašanje. Zanima me, kako Ajko gleda na Raynaudov sindrom, kje bi lahko bil vzrok. Ali se z Ajko metodo lahko stanje izboljša ali mogoče celo pozdravi, saj po uradni medicini ta sindrom neozdravljiv. Sam sindrom pomeni, da so kapilare na določenem področju površine telesa, običajno so to dlani oziroma prsti rok, redkeje nos ali pa obraz oziroma ušesa, da se toliko stisnejo, da v bistvu v njih ne pride kri oziroma pride bistveno manj krvi, zato te deli telesa spremenijo barvo, postanejo svetlejši, izgubijo tisto rožnat odtenek, ki je značilen za normalno prekrvljeno kožo. Če ste poslušali že tudi kakšne prejšnje odgovore v tem serialu Ajko Live dogodkov, ste lahko že dostikrat slišali, ko govorim o tem, da je površina telesa namenjena tem, da zaznavamo okolje in seveda tudi vplivamo na okolje. Še posebej so določeni deli telesa namenjeni
močnejšem, še dodatno učinkovitem in močno specifičnem vplivu na okolje. Med temi deli telesa so seveda tudi dlani, prsti, rok, kot eni najpomembnejših področji telesa, kjer lahko močno in zelo natančno vplivamo na okolje ali pa lahko zelo jasno in točno čutimo, kaj se v okolju dogaja skozi dotik ali skozi kretnjo. Ostali deli, ki so tudi pomembni, sicer manj ali pa enako, so usta, jezik, obraz, oči, s katerimi v bistvu močno vplivamo lahko na okolje, tako skozi verbalno izražanje ali skozi zaznavanje, skozi verbalno izražanje, skozi izražanje čustev ali pa notranjega stanja v obliki izraza na obrazu, skozi pogled. Hkrati pa seveda so tukaj še tudi nos in ušesa, ki imajo pa enosmerno funkcijo, za razliko od oči in od ust ter od rok, kjer skozi nos in skozi ušesa v bistvu sprejemamo informacije iz okolja. In zdaj, če je za našo čustveno zrelost določena informacija prezahtevna ali pa se na njo ne moremo objektivno ali pa učinkovito odzvati in nas moti ali ni zaželjeno, da bi jo jasno zaznavali, potem seveda lahko pride tudi do sprememb v potencialu energije v nosu in v ušesih, kar seveda potem močno vpliva na sposobnost, da zaznamo določen vonj ali pa da določene stvari slišimo oziroma kako jih slišimo. Tretje področje, ki pa ima tudi dodatno povišano sposobnost izražanja ali sprejemanja informacij, so pa stopala in prsti nog. Seveda v manjši meri kot roke in prsti, roke in obraz oziroma glava. Stopala imajo bolj funkcijo stika s preteklostjo, kako se v bistvu zavedamo svoje preteklosti, kako se zavedamo svoje zgodovine, kako dojemamo to, na čemu stojimo ali posledica česa smo, kaj nadaljujemo. In seveda imajo funkcijo tudi, da nas premaknejo v določeno smer ali proti nečemu ali od nečesa, pač odvisno od situacije. In zdaj, seveda, večja, ko je sposobnost, da potencialno energijo, ki jo imamo v telesnih votlinah, to so ali votlih strukturah, to so trebušna votlina, prsna votlina, možganska votlina, potem so kosti, so kot take votle, potem potencialna energija je v krvi, nato je v različnih žlezah, kot so recimo mandeljni ali pa žrelnica, sinusi, zobne korenine, tudi oči kot votla struktura. Tam recimo se potencialna energija akumulira, se spremeni iz življenjske energije in se nato, ko je za to potreba ali ko pride do potrebe za takim vplivom, se spremeni iz potencialne v kinetično energijo, ki potem potuje po telesu in v primerih, ko je to potrebno, zapusti telo in se spremeni v usmerjeno kinetično energijo, vektorsko gibanje, s katerim v bistvu potem vplivamo na okolje, poskušamo s to kinetično energijo spremeniti strukturo okolja, funkcijo okolja, odnose v okolju. Seveda pa tudi to potuje v drugo smer, se pravi, da okolje vpliva na nas tako isto usmerjeno kinetično energijo, naj si bo skozi neživo ali živo naravo, druge ljudi, in potem seveda vse skupaj deluje po senzorno-motornem živčnem sistemu, tako sprejemanje kot oddajanje, in to v bistvu osebo, človeka naredi živega in takšnega, da je sposoben vplivati na okolje.
Zdaj, na osnovi te razlage vam bo lahko postajalo jasno, da taka zamrznitev, skrčitev kapilar na površini roke, na določenem delu roke, ni slučajna. In v glavnem je povezana s tem, da oseba na tak način zmanjša funkcijo dlani, funkcijo roke ali katerega koli drugega organa, kjer se ta sindrom pojavlja, se pravi nos, usta kot taka, oziroma ustnice, ušesa, še redkeje tudi stopala, zato da zmanjša količino potencialne energije v obliki krvi, s tem zmanjša sposobnost tega dela telesa, da to potencialno energijo spremeni v kinetično energijo ali pa da sprejme kinetično energijo iz okolja. Se pravi, v primeru, da je ta sindrom na roki, se zmanjša funkcija te roke in zaradi spremembe funkcije roke pride seveda tudi do spremembe strukture te roke, in ta sprememba strukture roke se pa seveda vidi tudi pol, ko roko pogledamo in vidimo, da z dlan pogledamo in vidimo, da z njo nekaj ni okej, da je čudna, da je nenavadna, in seveda gremo s tem potem iskati pomoč in rešitve. Zdaj, zakaj pride do spremembe funkcije na takem nivoju, da pride do take močne spremembe strukture, je pa potrebno potem ugotavljati v vsakem primeru posebej, ampak generalno je vedno en in isti razlog, in to je, da oseba ne sme imeti normalno funkcijo dlani, roke, prstov na roki, kar pomeni, normalna funkcija pa je, da s to roko lahko vpliva na okolico ali pa da zaznava vpliv okolja na njo. Zdaj, mislim, da glih v prejšnjem en teden nazaj dogodku ali bilo 14 dni nazaj, ne spomnim se točno, sem razlagal o tem, zakaj recimo lahko pride pri mladi mamici do poslabšanja stanja v krpalnem kanalu, ker v bistvu ne noče recimo stanje, ki ga ima vse, recimo strah, žalost, razočaranost, dvom ali podobna čustva skozi svoje roke dajati v svojega otroka, ali pa noče skozi dlani čutiti, da je otrok nezadovoljen, nesrečen, žalosten, utrujen, da ga je strah, da je raztresen, da dvomi, da se ne počuti varno, ker seveda si želi, da bi njen otrok bil varen, zadovoljen, miren, pomirjen, ljubljen in umirjen. In če vidi, da tega kljub najboljši volji ne more speljati, potem poskuša roki oziroma dlani odklopiti v zapestjih z močno zakrčenostjo mišic in fascije, ter s tem v bistvu učinkovito zmanjša funkcijo dlani kot tipala, ki zaznava, v kakšnem stanju je tisto, česar se dotikamo. Se tudi v vsakdanjem življenju, tudi če se spomnite recimo na splošno, ko stvar primete v roke, pa jo potipate, jo stisnete, dobite ogromno količino informacij, v kakem stanju je ta predmet ali to živo bitje. In tukaj je tudi glavni razlog za ta sindrom, kar pomeni, da se ga poskuša z zmanjšano funkcijo dlani zmanjšati sposobnost vpliva na okolje ali pa začutiti, kakšnem stanju okolje, v katerem smo, je in kako vpliva na nas. In tudi seveda urejevanje takega stanja je vedno vezano na delo usmerjeno v dvig čustvene zrelosti, ker pomeni, da oseba lahko z dvigom čustvene zrelosti se bolj jasno sooča s tem, kaj se dogaja v njej ali pa kaj se dogaja v njeni okolici, in jo ni več strah tega pokazati,
oziroma to zna pokazati na primeren način, da doseže željeno posledico v okolju, kar pomeni, da jo določene stvari nehajo manj ali jo prenehajo motiti, ovirati, ogrožati ali omejevati, ali pa je dovolj čustveno zrela in stabilna, da lahko, da ne potrebuje več popačenja tega, kar v okolju lahko začuti, ko se dotakne nekoga, ki je mogoče blizu, in v njenem ali v njegovem telesu začuti čustva, ki so zahtevna, težka, nezaželjena, neprijetna in bi najraje videli, da jih ne bi bilo, ampak v bistvu je pa v resnici so. In recimo, če se oseba vede preveč otroško, se pravi, da ima premalo razvito čustveno zrelost za njena leta, za odraslo osebo, potem v bistvu je tudi takšna reakcija, da odtegne informacije iz roke in v bistvu, ko se nekoga dotakne, ne čuti realno stanje in si potem lahko lažje ustvari iluzijo, da stvari niso takšne, kot so v resnici. Ko pa z učenjem Ajko metode dviguje svojo čustveno zrelost, je pa potrebe za tako filtracijo informacij vedno manj. In seveda je tudi potem potreba po tem, da imamo spremenjeno funkcijo dlani, vedno manjša in manjša, ko je potreba po spremembi funkcije, vedno manjša je tudi potreba po spremembi strukture in se lahko roka počasi začne vračati v normalno strukturo. Zdaj, koliko je pa to uspešno, pa seveda je odvisno od primera do primera, od tega, koliko dolg je že tako, ali so kapilare šle že v tako stanje, da se tudi ob vračanju ob dvigovanju čustvene zrelosti in spreminjanju urejenosti odnosov ne vrnejo v normalno funkcijo. V vsakem primeru se pa da zmanjšati ali ustaviti napredovanje bolezni, ker odpravljate vzrok zanjo, kar je pa tudi v velikih primerih že zelo velik uspeh. Tretje vprašanje. Zanima me vaš pogled na možne vzroke za kronično obolenje GERD, če se ta pojavi v mlajših letih med 20 in 30 letom. Pri refluksu oziroma pri težavah s prebavo oziroma potem tudi s presnovo je običajno glavni problem povišan tlak v trebušni votlini oziroma močna potreba po izbruhu, močna potreba po tem, da oseba izbruhne ali izbruha določene stvari ven iz sebe. Se pravi, prihaja do močnega pritiska v smeri glave, se pravi v smeri proti gor. To pomeni, da tukaj govorimo o jezi, čeprav pri takem stanju, če je kronično, je jeza že običajno je minila oziroma je jeza ni dosegla željenega učinka in se spremeni v bes ali gnev. In v takem primeru seveda potem tako oseba živi v okolju, kjer jo ogromno stvari moti, ovira, ogroža ali omejuje in bi jih rada spremenila, rada bi vplivala na njih, rada bi, da izginejo, da jih ni več, da enostavno stvari pusti za sabo, jih odpravi, jih umakne, jih tudi uniči. In to zaradi neprimerne čustvene zrelosti ne more izvesti na tak način, ko bi bilo treba, sploh ne na dolgoročen in učinkovit način. Torej se stanje v odnosih med njo in okolico, ki jo moti, ovira, ogroža ali omejuje, slabša oziroma ne izboljšuje, kar pa seveda ustvarja kronično povišan pritisk v trebušni votlini, ki je usmerjen proti gor, ki je usmerjen proti ramenskemu obroču, ki je usmerjen proti glavi, z namenom, da bi lahko z agresivnim vedenjem, z gibi rok, z besedami, s pogledom, z izrazom na obrazu vplivala z čustvi na okolje in dosegla spremembo odnosov, spremembo, ki bi bila dovolj velika in dovolj močna, da bi tisto, kar jo že dolgo časa moti, ovira, ogroža ali omejuje,
se odpravilo in uredilo. Zdaj, ker oziroma če se to ne da narediti, če to ni možno speljati, seveda pride pa do tega, da se potem ta energija, ki bi morala biti usmerjena v spremembo odnosov in jo izraziti v okolje, da bi se to tudi naredilo, mora spremeniti v drugo obliko in mora se skozi to drugo obliko izraziti, zato da se notranje stanje v telesu umiri. Običajno je pa dodatna zahteva še ta, da takšno stanje osebo utrudi, osebi vzame motiv, vzame voljo, vzame željo in s tem v bistvu jo toliko utrudi in jo prisili v to, da enostavno sprejme dejstvo, da nima kaj narediti, da enostavno ni sposobna, ni dovolj močna, ni dovolj pomembna, nima dovolj velikega vpliva na okolje, v katerem živi in dela. In Gerb vsekakor to kvalitetno doseže, zaradi tega, ker hkrati porablja oseba ogromno količino energije oziroma ogromno količino energije, notranje povišene energije spreminja v bolečino, v slabo počutje, v potrebo po relativno močnem spreminjanju prehrane oziroma ogromno časa in pozornosti vloži v prehrano, kar ji pa seveda onemogoča ali pa pomaga, kakor vzamemo, da ni pozorna na to, kar se v bistvu dogaja v okolici, kaj se dogaja v njej, kako okolica na njo odreagira. Podobno, ko sem razlagal že na odgovoru za prvo vprašanje, je dosti podobna stanja, samo da pač ene osebe grejo v povišanje temperature, druge grejo v to. Čeprav tudi tukaj, če bi šli verjetno meriti temperaturo, bi lahko opazili tudi, da je povezanost z dvigom telesne temperature in gerbom, dviganjem gerba jasno in povezano. Ampak v vsakem primeru pride do tega, da je vzrok za tako stanje to, da se ne da tisto, kar nas moti, ovira, ogroža ali omejuje v določenem okolju, urediti na primeren, učinkovit in dolgotrajen način, ampak moramo se navaditi, da je pač tako, da drugače ne more biti, da nismo tega vredni ali da nam ni to usojeno ali pa da je tako že od nekdaj in je pač normalno. In telo pa kljub vsemu temu prepričevanju, da je nekaj normalno in da drugače ne more biti, čuti, da se nahaja v okolju, ki je za njega toksično, da se v tem okolju ne počuti dobro in da tudi seveda ne more dobro funkcionirati, še posebej pa, da se ne more v tem okolju sprostiti, kar pomeni, da je okolje takšno, da ni zaupanja vredno za telo te osebe, ki ima gerb. In seveda v takem stanju je oseba skozi je napeta predvsem zaradi tega, da bi naredila iz te napetosti, ki je v bistvu potencialna energija, gibanje, dejanja, vplive, odločitve, s katerimi bi lahko spremenila svoje vedenje in svoje življenje, a tega ne naredi in potem to napetost spreminja v drugačne oblike gibanja in drugačne oblike vedenja, ki pa seveda mu lahko, ko ima določeno vrsto, damo tudi to znako, ga določimo, da ima oseba to refluksno bolezen. In seveda dokler in se potem ogromno časa ali pa glavnina pozornosti usmeri v to, kako kontrolirati ali obvladovati to stanje, namesto da bi se del pozornosti usmeril v to, kako kontrolirati, obvladovati in spreminjati odnose, v katerem oseba je, da jo nehajo motiti, ovirati, ogrožati ali omejevati, in potem v takem okolju se lahko oseba sprosti, dejansko sprosti, in kljub temu, da je sproščena, se ne počuti ogroženo, ker ne ve, iz katerega konca bo prišel določen pritisk, določena manipulacija, določena zloraba, določen napad,
ki ga pa običajno ne zazna, ker je na tako okolje navajena že iz otroštva in ga je pač kot takega sprejela kot dejstvo, da pač tako je. Ga niti ne opazi, da to ni normalno in pri vseh strankah, ki so imele take težave, se je pokazala ista stvar in to je, da je okolje, v katerem živijo in so živele, ni bilo niti približno takšno, kot so mislile, da je bilo, ali pa so bile prepričane, oziroma so si želele, da ne bi bilo. In bolj, ko so skozi razlago in skozi vaje znale začutiti, kako reagirajo v določenem okolju, v določenem prostoru, ko so z določenimi osebami, in bolj, ko so bile sposobne zaradi razlage razumeti, da je lahko takšen telesen odziv popolnoma normalen v določenih situacijah, bolj so lahko potem v bistvu določile, kaj v njih je tisto, kar hočejo izbruhati, ampak potem to spremenijo v notranjo pekočo bolečino in samo destruktivno delovanje in pol čas in energijo, ki jo imajo na voljo za reševanje problemov, usmerijo v reševanje problemov, kaj naj jedo, kako naj jedo, ali pa kaj ne smejo jesti, ali pa kako ne smejo jesti, da ne bi imeli te kronične bolečine v prebavilih. Ko pa so to vedno bolj razumele in skozi zmanjševanje senzorno-motorne amnezije in odtujenosti tudi vedno bolj znale in dvig čustvene zrelosti vedno bolj znale tudi nasloviti in urediti, je potem potreba potem, da same sebe ustavljajo, utrujajo in omejujejo z tako kronično boleznijo bila vedno manjša in se je s tem posledično tudi samo stanje urejalo oziroma tudi najpogosteje uredilo. Seveda je pa zato običajno, vsaj do zdaj, bilo potrebno 2 do 3, včasih 4 leta postopnega učenja in dvigovanja čustvene zrelosti in čustvene učinkovitosti. Toliko za danes. Upam, da vam bodo odgovori v korist pri razumevanju možnih razlogov za vaša stanja in da vam bojo v pomoč, da boste ob obstoječih pristopih, ki jih uporabljate, lahko dodali še tega in s tem naredili višjo učinkovitost svoje spremembe in ukvarjanja, uporabe časa in energije, ki jo imate na voljo, da boste dosegli izboljšanje ali odpravo kroničnih stanj. Če vam je pa vse skupaj uporabno, se pa prijavite na AECO kanal, da boste bolj na tekočem o novostih, ki jih objavljamo na njem več ali manj vsakodnevno. Hvala lepa in lep pozdrav za danes.